Si predstavljate mesto, ki je v celoti zgrajeno samo za gamerje? Danes se bomo poglobili v prav takšno vizijo, futurističen kampus, kjer meje med videoigrami in resničnostjo praktično ne obstajajo. Gremo skupaj na to potovanje. Torej, kaj če bi svet videoiger dejansko postal naša resničnost? In ne mislim zdaj samo skozi zaslon ali VR očala, ampak kot pravi, fizični prostor, v katerega lahko vstopimo. To je izhodišče, od katerega danes začenjamo. No, vse skupaj se začne z idejo, ki je precej podobna Wakandi. Vsi poznamo Wakando, kaj ne? Skrito, super napredno tehnološko zatočišče. Ampak tukaj ne govorimo zgolj o nekaj naprednih stavbah, govorimo o celotni samozadostni družbi, ki resnično diha in živi za igre. In podobno kot Wakanda, ki se skriva pred svetom, bi bil tudi ta kampus nekje na samem, v kaki odmaknjeni regiji. Kako bi se skrival? Z naprednimi holografskimi projekcijskimi sistemi. In zakaj vse to? No, ideja je ustvariti popolnoma varno okolje, nekakšen, recimo, inkubator, kjer lahko nove ideje in tehnologije rastejo brez kakršnihkoli motenj od zunaj. Ok, torej imamo skrito mesto, ampak kako bi to mesto sploh izgledalo? Kakšen bi bil občutek, ko bi se sprehajali po njem? No, zato moramo pogledati k enemu kultnemu filmu Tron zapuščina. Vsa vizualna podoba, vsa estetika prihaja prav od tam. To je resnično ključno za celoten videz. Predstavljajte si, povsod simetrične linije, poti, ki žarijo v modri in oranžni barvi, in seveda futuristična vozila, ki kar tiho drsijo mimo. Še posebej po noči. Po noči se vse skupaj spremeni v živ, dihjemajoč digitalni svet, kot bi stopili naravnost v film. Ampak pazite, ne gre samo za to, kako stvari izgledajo. Stavbe bi bile narejene iz tako imenovanih pametnih materialov, kar pomeni, da bi se lahko odzivale na okolje, spreminjale barvo, mogoče celo obliko. Že sam prevoz po kampusu bi bil pravo doživetje. Za sprostitev pa odprti parki, ki so malo podobni Disneyjevemu Tomorrowlandu, polni optimizma in pogleda v prihodnost. Ok, arhitektura je super, tehnologija tudi. Ampak kaj je tisto pravo srce tega kampusa? To so seveda interaktivni tematski parki. To so kraji, kjer igre resnično uživijo in kjer obiskovalci niso več samo gledalci, ampak postanejo glavni junaki. Če si to poskušate predstavljati, pomislite na Super Nintendo World, ampak vzemite to idejo in jo pomnožite s 100. Tukaj ne bi šlo samo za gledanje, šlo bi za popolno interakcijo. Vsaka stvar, ki bi jo naredili, bi imela posledice in bi pustila nekakšen pečat v tem svetu. In seveda, da ne bi bilo dolgočasno, bi bila ključna raznolikost. Celoten park bi bil razdeljen na cone, vsaka posvečena svojemu žanru. Hočete RPG avanture? Izvolite, tamle so fantazijski svetovi z zmaji. Ste bolj za akcijo? Brez problema, na drugi strani so futuristična bojišča. Ali pa mogoče raziskovanje vesolja? Tudi to imamo. Skratka, za vsak okus nekaj. In ta ideja je najbolje povzeta v tem citatu. Kaj to pomeni v praksi? To pomeni, da si nadenete AR očala in digitalni svet se preprosto zlije z resničnim. Naenkrat nad vami letijo holografski zmaji, v rokah imate lasersko orožje in se borite proti pošastim. Tista meja med tem, kaj je resnično in kaj je igra, ja, ta meja bi popolnoma izginila. Vse to je super za zabavo, ampak ta kampus je zamišljen kot veliko več kot samo eno veliko igrišče. Je tudi prava valjunica idej. In tehnološko srce, ki vse to poganja, so raziskovalni in razvojni laboratoriji. Ti laboratoriji bi imeli pravzaprav dve ključni vlogi. Po eni strani bi bili kot recimo MIT Media Lab, prostor za resne temeljne raziskave, umetna inteligenca, virtualna resničnost. Po drugi strani pa bi bili kot legendarni Disney Imagineering, kjer bi vse te nove tehnologije takoj uporabili v praksi za ustvarjanje novih, še bolj osupljivih atrakcij. Tudi sam način dela, sam proces ustvarjanja bi bil seveda popolnoma futurističen. Arhitekti bi oblikovali direktno v virtualni resničnosti, prototipe bi 3D natisnili v trenutku. In nad vsem tem bi bdela ena centralna umetna inteligenca, ki bi bila kot možgani celotnega kampusa in bi upravljala vse pametne naprave. Do sedaj smo bili ves čas na Zemlji, ampak zdaj pa pridemo do najbolj norega, najbolj drznega dela celotne vizije, do elementa, ki sega dobesedno onkraj našega planeta. Tukaj je navdih film Elysium,
Se spomnite, tista ogromna napredna vesoljska postaja, ki kroži v orbiti? No, gre za podoben koncept. Ogromna samozadostna struktura, ki ponuja idealne pogoje za življenje, seveda z vso najnovejšo tehnologijo. In ta palača na nebu ne bi bila samo neko luksuzno stanovanje. Ne, imela bi simulirano gravitacijo, vrhunsko medicinsko oskrbo in bi bila povezana s kampusom na Zemlji. In zdaj najbolj nor del, postaja bi bila izhodišče za resnične vesoljske misije. In te misije bi bile nekako integrirane z igrami, ki se dogajajo spodaj na Zemlji. Neverjetno, kaj ne? Torej, ko vse te koščke sestavimo skupaj, kaj dobimo? Dobimo veliko več kot samo tematski park. Dobimo celosten ekosistem. Prostor, kjer se meje med delom, zabavo in življenjem popolnoma zabrišejo. To je točka, kjer se znanost in domišljija srečata in ustvarita nekaj, česar še nismo videli. In s to mislijo počasi zaključujemo to naše raziskovanje. Na koncu ostaja odprto vprašanje, je nekaj takega realna prihodnost skupnosti, ki jo druži strast do iger, ali pa je vse skupaj samo ena res dobra, ultimativna znanstveno-fantastična fantazija? No, kdo ve. Morda nam bo odgovor prinesel čas.